Do 8. kongresa evropskih matematikov nas loči še približno teden dni in tako je prav, da danes poskušamo še kakšno reči o matematiki, jo spraviti iz matematike same v realno življenje. Začel bom z nekaj slikami, ki nam dajo en takšen občutek pravilnosti, simetričnosti. In prav simetrija je današnja tema. Najprej nekaj slik, ki so narisane, vidi se neka rotacijska simetrija, če prav zavrtimo, bo slika za zunanjega opazovalca ostala nespremenjena. Potem je tukaj še slika tega cveta iz narave, tukaj tudi vidimo simetrijo samo. Če zavrtimo za en ustrezen kot, se ta slika za zunanjega opazovalca ne bo spremenila. No, tukaj imamo še kvadrat kot najbolj pravilen štirikotnik. Če sem malo bolj konkreten, ta kvadrat ima 8 možnih transformacij, ki ga ne spremenijo, lahko vrtimo za pravi kot, 90 pa za vsak mnogokratnik pravega kota, 180, 270 pa spet za 360, pa se za zunanjega opazovalca ne bo spremenilo, pa lahko tudi to sliko prezrcalimo preko obeh diagonal oziroma preko obeh srednjic. Skratka, zakaj gre pri simetriji? Pri simetriji gre za en nabor transformacij, ki jih lahko naredimo na nekem predmetu, na nekem sistemu, ki samega predmeta za zunanjega opazovalca ne spremenijo. Tako da mera za simetrijo slike je mnoštvo vseh transformacij, ki izgleda te slike ne spremenijo. Videli smo to pri kvadratu, videli smo to pri teh slikah in pri roži iz narave. Tako da, če ponovim še enkrat, rekli bomo, da simetrijo določajo tiste transformacije, ki ne spreminjajo notranje strukture opazovanega sistema, opazovanega predmeta. V tem smislu je simetrija, lahko rečemo, sozvočje forme in vsebine, je mera za notranjo kohezivnost in s tem tudi za zunanji domet sistema, ki ga opazujemo. Obstaja ena lepa analogija simetrije z dihanjem samim. V dihalni trojici, vdih, izdih, oddih, oziroma če najprej vdahnemo, potem izdahnemo in potem smo nekaj časa mirni, ker smo v neki fazi osredotočenja, simetrije, izpolnjenosti. Simetrija ustreza tej fazi oddiha, tistega miru med izdihom in naslednjim vdihom. Značilno je, da večina dihalnih tehnik vsebuje prav eno posebno izmenično časovno krčenje oziroma razširjanje te faze dihanja, skratka te faze oddiha. Ali je krajša ali pa daljša kot običajno. Kot potrjujejo nekateri, ki so take tehnike že preizkušali, se pri tem zgodi en poseben poglobljen občutek posebne izpolnjenosti, popolnjenosti. Lahko bi rekli kar simetrije. Morda ena najbolj prikladnih platform za prikaz simetrije so tako imenovana platonska telesa. Platonska telesa so bila poznana že, kot ime samo pove, že v antični Grčiji. To so res posebneži med geometrijskimi telesi. Kaj je za njih značilno? Značilno je, da so ploskve, ki omejujejo teh 5 teles, vse ploskve so pravilni večkotniki. Skladni, pravilni večkotniki. Naprimer, pri tetraedru, ki ga vidimo kot prvega, so to vse pravilni trikotniki. Pri kocki oziroma heksaedru so to štirikotniki oziroma kvadrati, potem pri naslednjem oktaedru so spet trikotniki, pri ikozaedru četrtem so spet trikotniki in pri zadnjem dodekaedru so pa petkotniki. V Grčiji, v antični Grčiji so jim dali tudi poseben pomen, povezovali so jih s 5 elementi po vrsti tetraeder ogenj, heksaeder kocka zrak, oktaeder zemlja, ikozaeder voda in kot zadnji 5. dodekaeder tista kvintesenca oziroma eter. Kakšne simetrije dopuščajo ti, je vidno že iz teh vrtežev, ki se dogajajo pred vami. Imajo posebno rotacijsko in zrcalno simetrijo, v vsakem primeru gre za zelo, zelo simetrične telesa. No, pa ostanemo za trenutek še malo pri dodekaedru, tem posebnem 5. telesu, povezanem z etrom kot 5. elementom. Zdaj, pri obravnavi simetrije lahko gremo še korak dlje od tega dodekaedra. In sicer tako,
da pokažemo na povezavo med njim, med tem telesom in enim posebnim grafom, drugimi besedami obrežjem, ki ga sestavlja 10 točk, 10 oglišč in pa 15 povezav oziroma robov med njimi. Kako pridemo do te povezave? In sicer to pridemo tako, da vzamemo točko oziroma oglišče na dodekaedru in poiščemo njej, tej točki, tej oglišču, antipodno točko. To je to, če bi prijeli to točko, če bi za to točko prijeli in bi pogledali, katera točka je njej najbolj oddaljena. Če bi potovali od točke do točke po tehle robovih, bi rabili 5 korakov. Za vsako oglišče v dodekaedru obstaja natanko še eno oglišče, do katerega rabimo 5 korakov. Za vseh drugih rabimo manj kot 5 korakov. No, tisto oglišče je antipodno oziroma nasprotno oglišče. In zdaj, če si zamislimo, da to združimo v eno samo točko, v eno samo oglišče, dobimo to, kar je spodaj zelo lepo narisano, vsaj meni se tako zdi. V prostoru imamo 10 oglišč, 10 točk in med njimi 15 povezav. No, temu grafu se sicer reče Petersonov graf in je zelo poseben graf. Je sicer eden od 19 takih grafov, ki imajo 10 točk in pa 15 povezav med njimi. Tukaj imate na sliki še preostalih 18, torej ta je ta Petersonov graf. Ta ima vrsto posebnih lastnosti, ki jih drugih teh 18 struktur nima. Prvo je v smislu naše definicije simetrije najbolj simetričen, dopušča največ nenavadnih transformacij, ki ne spremenijo njegove strukture, hkrati ima pa cel kup drugih lastnosti, ki so zelo pomembne tudi pri uporabi grafov pri informacijski tehnologiji. Namreč tam je zelo pomembno, da ti grafi, ta omrežja imajo najmanjšo možno zanko, čim večjo. No, in tale naš Petersonov graf, pri njem rabite 5 korakov, da pridete od točke nazaj do iste točke. Pri vseh drugih 18 pa so dovolj že 3 ali 4 koraki. To je pomembno pri informacijski tehnologiji, ker pri pošiljanju informacij se izkaže, da so te informacije bolj varne, večja, kot je najmanjša možna zanka. Skratka, če povzamem, Petersonov graf je eden od 19. Do njega smo prišli na en zelo specifičen način. Morali smo iti v staro Grčijo, pobrati enega od 5 platonskih teles, narediti eno posebno matematično transformacijo, tako imenovano identifikacijo antipodnih točk, in smo potem prišli do Petersonovega grafa, ki ima največjo možno, najmanjšo zanko med vsemi 19. Skratka, to nam sugerira, da je simetrija prej izjema kot pravilo. Najdemo jo pa na najbolj nenavadnih in nepričakovanih mestih, če le pogled prav usmerimo. Na tem mestu svojih videov običajno povem kaj izven matematike oziroma osrednje teme. Pa bomo takole rekli. Vsaka človeška skupnost, od družine naprej, preko lokalne skupnosti, pa do države in celotne civilizacije, rabi za svoj obstoj sicer več stvari, a dve se mi zdita ključni. Najprej mora imeti nek osrednji vrednostni sistem, ki ga delijo vsi člani skupnosti. V matematiki bi temu rekli, mora imeti svoj aksiomatski sistem. Ta vrednostni sistem mora kot lepilo držati skupaj to skupnost. Zakaj? Zato, da se tisti, ki v njej živijo, dobro počutijo. Se pravi, z veseljem se morajo spominjati preteklosti, živeti morajo veselo sedanjost in hrepeneti po prihodnosti. Posebno je to pomembno ob hudih zunanjih izzivih, ki jih mora skupnost znati reševati, včasih tudi na najbolj neobičajne in neortodoksne načine. To je pa še ta druga potrebna stvar, ki jo mora neka skupnost imeti in predpostavlja prav posebno vlogo za drzne rešitve, za inovativne rešitve. In posledično s tem tudi za tiste posameznike, ki so zmožni take rešitve generirati.
Če poskušamo najti analogijo z matematičnim konceptom simetrije, potem lahko rečemo tako. Bolj kot sta vrednostni sistem skupnosti in pa ta software za generiranje neortodoksnih rešitev v sozvočju, večja je simetrija skupnosti in bolj je skupnost kohezivna in s tem tudi bolj dolgoživa. Na tem mestu je potem tudi jasno, kaj je problem Slovenije. Ima dva izključujoča se vrednostna sistema in edina platforma za vsakokratno, vsaj približno navidezno poenotenje je običajno od zunaj oktroirana in zato je neavtentična in jalova. Izjema je morda kakšen športni dogodek ali kakšna dobrodelna akcija. Potem imamo tu še en problem, vsem poznan. Problem tistih, ki iz slovenskega povprečja preveč štelijo ven. Zato prave prosperitete v Sloveniji ne bo, dokler ti dve pomanjkljivosti ne bosta odpravljeni. Če se izrazim simbolno, Sloveniji manjkata dodekaeder in petdecenograf iz tega videa. Ampak končajmo z bolj pozitivno noto. Seveda si lahko vsakdo med nami svojo simetrijo, svoj mali dodekaeder sestavi sam zase in za svoje bližnje. Namreč simetrija se redko kdaj zgodi kar sama po sebi, kar tako. Zanjo se je treba potruditi. Tudi za narediti ta mali dodekaeder je treba sestaviti teh 12 petkotnikov skupaj. Torej, simetrija se redko kdaj zgodi kar sama po sebi, potreben je trud. Ampak enkrat, ko si trud vložil, ko si prišel tja do simetrije, ko si dobil ta občutek izpolnjenosti, ta občutek izpolnjenosti potem zaradira vse pretekle, sedanje in prihodnje probleme. Že samo za ta občutek se je zato vredno boriti s tistim lepilom, ki skupaj drži, in z neortodoksnim softverom za hude čase. Če je treba tudi na antipodni točki tega planeta, na tistim hribu z enim samim drevesom.